Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Silvija. Kakšni pa so plesalci v Indiji? Kako so v primerjavi recimo za Slovenijo? Kakšna je ta skupnost plesna? Zdaj, če gledava sam Bollywood, potem so lahko zelo zverzirani večinoma. No? Pač tudi tuji, ko pridejo, ponovadi so tisti, ki pridejo on contract ali pa tudi freelancerji, večina se ukvarja profesionalno s plesom, kakšni pa polprofesionalno, ali kako bi rekla temu. Drugače, vsi se kar ujamemo med sabo, tudi je veliko mednarodnih plesalcev, tako da dobiš ogromno enih novih poznanstev, lahko izmenjaš izkušnje. Ampak nekako je, vseeno se čuti mogoče, da se malo bolj zase držijo Indijci, pa potem zase tuji plesalci. Ali pa tudi malo pazijo, da ne bi bilo kaj preveč kakšnih ljubezenskih scen ali pa kaj takega. No, se mi zdi, da je vse neka taka disciplina tam ali pa tako, da moraš paziti malo na Mogoče zaradi tekmovalnosti tudi med sabo? Pa niti ne bi rekla, ker večina tujih plesalcev je v bistvu plesalk, no. Tako da ni neki v tem smislu, ampak nekako tako včasih pride v studiu plesnem, da se bolj zase držijo eni pa drugi, pa tako tudi mogoče, kar agenti, ki imajo čez plesalke, malo bolj gledajo, da je vse lepo pod nadzorom, da ni kakšnih scen. Ampak na splošno pa zdaj, če klasični ples gledava, je spet drug pristop, se ponovadi tudi malo ga učijo, pa imajo potem ta guru šišja odnos, kjer imaš nekega guruja, učitelja, pa potem si učenec, si mu res predan. Samo to je zdaj čisto neko drugo področje, bi rekla. Tako da to bi lahko še govorili, ampak drugače pa veliko teh plesalcev Indijcev se tudi ukvarja profesionalno samo s tem ali pa preživlja s tem. In večina si želi preiti v igralstvo. Skoraj vsak ima te sanje, da bi postal igralec, kakšni so pa tudi sam bolj kot koreografi, pa tako, Tako da to odvisno od primera do primera, no. Zdaj v primerjavi s Slovenijo, tukaj Bollywood ni tako zelo poznan, bi rekla. Pač mogoče tudi, ker ni toliko indijskega prebivalstva, kot na primer v Nemčiji ali pa tako. Čeprav, ko sem bila na klasih v Londonu, je bila večina obiskovalcev indijskega porekla, Tako da tudi ne vem, če dejansko se toliko drugih narodov zanima za bodisi Bollywood ali pa klasični ples. Je pa tukaj v Sloveniji tudi nekaj društev, vem, da je, če jih lahko omenim, od Vesne Salam Gazeja, potem Nataša Kočar je imela kod Bajani, tudi indijski ples oziroma ima tudi orientalski. V Kamniku imajo potem Jana Mankoč v Kopru z Monsuni. Tako da je nekaj teh društev, kjer to poučujejo. Torej tudi razporejenih lepo po Sloveniji, da na različnih koncih Slovenije se da poskusiti. Na Štajerskem mislim, da ima Edita delavnico včasih klasičnega plesa. Potem naprej, ne vem, če sem koga spustila, mi ni znano ali pa pač ni namenoma, ne vem zdaj trenutno. Je pa tako, če bi pa kdo hotel res mogoče bolj v Bollywood, bi pa priporočala hip-hop pa jazz pa take forme, ki so zdaj bolj popularne tam. Ker v Sloveniji, kar poučujejo Bollywood oziroma poučujemo, je še vedno bolj iz tistega obdobja 90-ih, bi jaz rekla, no. Tisti pravi Bollywood. Tako, kot ga mi ljubimo, takega, kot imamo radi. In tudi, če je kakšna taka koreografija, danes je bolj na voljo za indijske plesalce, pač bolj njih pokličejo, Ker oni so bolj šoleni v teh klasikah, pa to potem pač njim predajo take koreografije. Dejansko mogoče tudi ne pričakujejo, da je nek tujec zverziran v njihovih klasičnih plesih? Pa saj tudi ni pogosto, moram reči, da ni. Ali pa da bi bil šolan, pa da bi prišel potem v Bollywood delati, to ni pogosto. Se mi zdi, da tisti, ki se lotijo klasike, ostanejo njej zvesti, pa hodijo po drugih koncih in krajih. Tisti,
ki pa hočejo v Bollywood, pa in pravzaprav niti Indija ni tako poznana, ne pridejo bolj zaradi pogodbe, ok, iščemo toliko in toliko plesalk, pardon, ojoj, slovnica, iščemo toliko in toliko plesalk, pač pripeljite jih ali pa koliko se strinja ljudi s temi pogoji in potem pridejo delati tja kot plesalci, a ne. Že nekaj časa si vseeno v plesni industriji, tako da zagotovo so se v tem času našli kakšni taki zelo zabavni trenutki, pa tudi kakšni, ki so ti pa nekaj bolj pomenljivega, nekaj več dala, ne? Tako da mogoče kakšen tak trenutek, če nam lahko zaupaš. Aha, to v Indiji sami ali že prej? Ali v plesu, kadarkoli. Okay. Ja, ogromno imam enih lepih spominov in sicer predvsem, bom rekla, s kolegicama, prijateljicama, Evo pa Urško, ki smo imeli tudi skupaj skupino za nastope. Udeležile smo se tudi tekmovanja v Nemčiji pred parimi leti, kjer smo bile druge v Bollywoodu. In to je bil, mislim, to je bilo, prvič je bilo stresno, zelo sem bila napeta, sploh nisem mogla jesti, ne 2 dni pošteno, res. Ampak tisto imam v zelo takem čustvenem spominu, tudi vedno smo si ob strani stale in plesno in ne plesno, pač vedno, tako da jih, pač jo vedno imam v lepem spominu. Zdaj smo šle vsaka svojo pot, ampak smo še vedno v stikih, za kar sem zelo hvaležna. Tudi nastope v Kamniku in Kamnik mi je zelo pri srcu. Imam v lepem spominu z Natašo Kočarjevo, pa tudi prej, ko sem bila mlajša, ko sem bila še mlada, ko smo nastopali s Sarangazijo pa z Vesno, pa tako. Pač v vseh teh letih so bili kakšni super spomini, potem pa tudi plesalci iz drugih krogov, ki jih je cela lista. Imam ogromno enih lepih spominov, ne. Mogoče najlepše je to, da se razvijajo razni ti nastopi in vadbe v prava prijateljstva. To je res nekaj najlepšega. In da si stojimo ob strani, tudi če smo več tisoč kilometrov narazen. To je res lepo. Drugače pa mislim, da nam bo vsem, ko smo poznali Udžvala, vedno ostal v takem svetlem spominu, da je z nami plesal, pa tako, to so bili res taki tradicionalni trenutki, eni taki zelo pomenljivi, a ne. Tako da, Kaj pa kakšen smešen trenutek, kakšna prigoda, ki se ti je zgodila na plesišču? V Indiji smo tudi bile navijačice za kriket, tako da to je bilo absolutno, to imam najboljšem spominu, kar se tiče dela v Indiji. In smo vsak dan ali pa vsake 2 dni letele iz enega kraja v drug kraj, pač zastopati svojo ekipo. In to si na takem podiju, se reče, tak mali odrček in tam po 3 pa 3 punce. In to je bilo noro. Včasih smo pozabile gor priti, ker nismo tako dobro kriketa poznale. Tiste je bilo res, kaj je zdaj. In je bilo res super. No, vsake toliko je bil še kakšen tak mali električni šok, ker ven pač prihajajo tako kot ne konfeti, ampak tako pač se bliska ven. Ne vem, kako se temu reče, ampak smo skušali dopovedovati organizatorju, da nas to dejansko pač stresa. On pa ne. In potem so res ugotovili, da to je res, kar govorimo. Tako da je polno enih takih prigod. Drugače v Sloveniji pa tudi večina vadb pa delavnic pa tega se je končala v kakšnem smehu. Vem, da včasih sploh nismo mogli nehati smejati. Tako da težko se zdaj prav kakšnega dogodka natančno spomnim, da bi ga izpostavila, ampak absolutno, je to tudi druženje, a ne. Ples dejansko prinese tudi zraven smeh. Seveda, ples povezuje in osrečuje, skoraj vedno. Kje pa je zate bila največja inspiracija oziroma je še vedno, kje si našla največ inspiracije? Pri plesu skozi vsa ta leta bilo je ogromno enih ljudi, ki me inspirirajo ali pa ki so me. V srcu imam predvsem eno Astrid, ki je v bistvu bila trebušna plesalka oziroma plesalka orientalskega plesa iz Amerike. Vem pa, zato imam toliko lepem spominu, ker mi je v zaodrju dala ene zelo spodbudne besede
in sem se v težkih trenutkih vedno na njo spomnila. In res jo imam zelo, zelo lepem spominu. Potem tudi Ujjwal, on je bil učitelj indijskega klasičnega plesa, ki je tudi prihajal v Slovenijo. Ne? Tudi njega imam v zelo lepem spominu. Me pa inspirirajo ljudje, ki čutijo neko strast do tega, kar delajo. V bistvu tudi drugi umetniki, mogoče bližje so mi umetniki, ne morem se toliko v bistvu poistovetiti mogoče z poslovneži ali pa tako, ampak všeč mi je, če ljudje imajo strast do tega, kar delajo. Tudi pri prijateljicah, če pogledam Natašo ali pa druge kolegice, ki nekaj počnejo s srcem, to mi res da navdih. Ja, da nekdo res pač sebe izrazi. Ja, tudi ogromno takih ljudi že na slovenski plesni sceni, se mi zdi tudi, ko so ti naši flamenkarji, pa mislim, to mi je res všeč, ker ni težko s plesom se ne preživljati, ne vedno biti fit in tako, ne, in poln energije, ali pa poučevati, tudi to veliko daš od sebe, ne. Tako da, ja, bi rekla, da vsem kapo dol v bistvu. Bi imela kakšen nasvet za plesalce? Kaj, kar je tebe ples naučil, pa bi želela prenesti tudi na druge? Ja, v prvi vrsti, tako kot se mi zdi, da večina gostov pove, to disciplina. Ker se mi zdi, da zavedno ti ostane to. Tudi če kdaj greš na stran pota ali pa tako, da se malo deliš od nečesa, boš še vedno vzpostavil neko rutino. Se mi zdi, da tako vedno pogrešamo potem neko rutino in čim prej moramo nazaj vanjo. Ne? To je prva stvar. Druga pa sem spoznala predvsem, ko sem bila daleč od družine, prijateljev, ko sem neko novo okolico spoznavala. Ali pa tudi, ko greš skozi neko razočaranje, bodi se v ljubezni, v karieri, karkoli. Če lahko tudi zase v sobi plešeš karkoli, lahko ti vedno v neko uteho. Tako včasih gledam na ples, ali pa vedno na neko prijateljico, ali pa nekdo, ki mi bo vedno v oporo, ki me bo inspiriral. Tako da mogoče niti ne gre samo za ples, ampak katerakoli umetnost, se mi zdi, da nas lahko reši v zelo kriznih trenutkih, ali pa ko smo čisto sami. Zato se mi zdi tudi fino, da se otroke v tem duhu umetnosti vzgaja, da lahko slikajo, iščejo v tem sebe, iščejo to, da se lahko izrazijo s petjem, z inštrumenti, v bistvu z drsanjem, karkoli, samo da lahko se povežeš s svojim duhom in da lahko te res napolni to. Tudi če te potre nekaj, da te dvigne iz tega. Imaš kakšen prepoznavni gib, kak gib, ki bi rekla, da je tak tvoj, ki ga največkrat narediš, ali pa ti sam najljubši in ga najraje narediš? Ja, teh je tudi malo morje, ampak zelo imam vedno rada, ko rečejo, da žarnico je treba, ne, ko se reče priviti. Tako da je taka tipična, taka bollywoodska mogoče. Všeč so mi gibi, ki nekaj ponazarjajo, ker je to tudi zelo značilno za indijske plese. Bodi si za klasične, bodi si za te moderne, vedno radi pokažejo, ali pa tudi mimike ogromno imajo zraven, če neko besedilo izgovarjajo, potem to tudi nekako odplešajo, pokažejo, karkoli. Se to pravi, da pri njih je zelo izrazno z rokami in da lahko hitro tudi kaj narobe poveš? Ja, mislim, lahko, ne. Lahko, ampak sej potem, če nisi glih zverziran v teh mudrah, ti bojo povedali na setu, kaj točno se dela, oziroma koreografsko in tako. Tako da ni treba skrbeti, da bi kar šel nekaj mahati, tako, pa po mojem ne. Silvija vam je pripravila tudi en krajši izziv, da boste lahko tudi sami poizkusili določene gibe, tako da se bova preselili na drugo lokacijo. Pridite. Pomembno je predvsem, da plešete z nasmeškom in srcem. Okej, kar začnimo.
Silvija, najlepša hvala ti za ta intervju. Res mi je bilo veselje. Še naprej ti želim veliko sreče ali v igralstvu oziroma voditeljstvu, ali pa če boš nadaljevala mogoče z egipčanskim plesom. Hvala. Srečno, se vidimo! Dio.